Krško-poljski prašič je edina ohranjena slovenska avtohtona pasma prašičev. Razvila in oblikovala se je na območju širše Dolenjske in južne Štajerske ter ohranila na območju Krškega polja. Od tu se je razširjala po celi Sloveniji. Pred leti je bila ta pasma na robu preživetja, sedaj pa se je ponovno oživela. Krško-poljski prašiči so rejeni na drugačen način. Za razliko od klasične farmske reje prašičev, krško-poljski prašiči preživijo veliko časa svobodno na pašniku. Več gibanja, več socializacije, raznolika hrana, tudi trava in detelja, namakanje v blatu ter genetska osnova za pitanje na višjo težo so odlična osnova za prirejo kompaktnega mesa in slanine. Pitanje poteka počasi, kar tudi doprinese k boljši kvaliteti. Njihovo meso in slanina sta odlična za predelavo v suhomesnate izdelke. Te zadovoljni prašiči so v pitanju do 180 kg žive teže. In ko smo poprašali rejca teh živali, katero je najtežje opravilo pri vzreji, nam je brez pomisleka odgovoril: končna odbira za zakol. Lastnik vsako žival pozna in na koncu vzreje mu je vedno hudo. V tolažbo pa mu je vedno lahko dejstvo, da so te prašiči živeli srečno življenje. In še nekaj. Taka reja ni ekološko sporna. Smrdu in težav z razvozom gnojevke ni, saj so te prašiči celotno leto zunaj. Zanimivo, kako je zaradi sodobnega pristopa v živinoreji ta pasma pred leti skoraj izumrla. Potem pa smo se pričeli zavedati, da je potrebno tradicionalne pasme ohraniti, ter jim istočasno omogočiti take življenjske pogoje, kot so jih imeli v preteklosti, ko prašič še ni bil hlevska žival. Prašiči v hlevih so zelo občutljivi na stres, katerega lahko povzroča prenaseljenost ali drugi slabši življenjski pogoji. Krško-poljski prašič je idealna pasma za rejo na prostem, z odlično kvaliteto mesa in slanine za predelavo.